kamen nam sedma točka. Sedma točka je sestavljena iz večjih podtočk, ker bi pa za podobne zadeve bi pa združil to točko, dajmo si, da bi bilo nekaj kranca. Hvala za besedo. Tukaj v 10. točki A, B, C in D imamo ukinitev statusa javnega dobra. Status pa se zato ukine oziroma preneha, da bomo lahko to zemljišče odprodali oziroma zamenjali za drugo primerno zemljišče. Tukaj le imamo določene skice, pa bi mogoče kar pokazala. Tukaj gre za kao vrtniko. Občina si želi pridobiti to zemljišče, ker je to javna cesta, medtem ko bomo pa odprodali zemljišče oziroma zamenjali, kjer gre za dvorišče, ki ga ta lastnik že kar nekaj časa uporablja in ga je pripravljen tudi odkupiti. Tako da tam, kjer je občinsko, tukaj bi ukinili status javnega dobra in potem to zemljišče zamenjali. Na naslednji skici se vidi tukaj le pod Hruševco, to zemljišče je javno dobro in bi ga želela ta stranka odkupiti, tako da predlagamo, da se ukine status javnega dobra in se proda. Nadaljujemo na naslednjo, tukaj le je bila odmerjena cesta, občina ima dovolj široko zemljišče, tale delček bi se pa prodalo stranki, ki uporablja, ki je že lastnica tega dela in zato se ukinja status javnega dobra. In pa še en primer, tukaj le gre pa za Smrečje. To zemljišče dejansko občina ne uporablja, ni javna cesta, v naravi je travnik in bi se zamenjalo za to zemljišče, kjer je pa javna cesta. Tako da predlagamo, da se to izuzame iz javnega dobra in zamenja z doplačilom v naravi, kolikor gre za razliko v površini. Tako da predlagamo, da vse te sklepe sprejmemo in da občinska uprava nadaljuje postopek zamenjave oziroma odprodaje. Zaključujem prijavo. Dajem na glasovanje oziroma te točke obravnava tudi odbor za urejanje prostora. Prosim, gospod predsednico. Hvala za besedo. Odbor za urejanje prostora ter varstvo narave in kulturne dediščine je obravnaval vse predstavljene točke. Zato bi jaz tudi združila naš sklep in sicer, da predlaga občinskemu svetu občine Vrhnika, da sprejme vse sklepe glede prenehanja statusa grajenega javnega dobra pri posameznih nepremičninskih parcelah in v predlagani vsebini. Hvala. Hvala lepa. Jaz sedaj kar prebral vse sklepe in bomo glasovali v kompletu. Prvi sklep, občinski svet občine Vrhnika sprejme sklep o prenehanju statusa javnega dobra na nepremičnini parcelna številka 2907/8 KO Vrhnika, ki je v zemljiški knjigi zaznamovan pod ID omejitve 12037109 v predloženi vsebini. Sklep številka 2. Odbor za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine predlaga občinskemu svetu občine Vrhnika, da sprejme sklep o prenehanju statusa grajenega javnega dobra pri nepremičnini parcelna številka 2900/21 KO Vrhnika, ki je v zemljiški knjigi zaznamovan pod ID omejitve 16311610 v predlagani vsebini. Sklep številka 3. Odbor za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine predlaga občinskemu svetu občine Vrhnika, da sprejme sklep o prenehanju statusa grajenega javnega dobra pri nepremičnini parcelna številka 669/9 KO Vert, ki je v zemljiški knjigi zaznamovan pod ID omejitve 16391734 v predlagani vsebini. In sklep številka 4. Občinski svet občine Vrhnika sprejme sklep o prenehanju statusa javnega dobra na nepremičnini parcelna številka 1010/5
KO Smreče, ki je v zemljiški knjigi zaznamovan pod ID omejitve 12193301 v predloženi vsebini. Prosim za glasovanje. Proceduralno. Zdaj tukaj govori odbor o zavrajenem prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine predlaga občinskemu svetu. Občinski svet zdaj odloča. In tudi če gledamo ta zadnji sklep, je tisti te pravi. Občinski svet občine Vrhnika sprejme sklep. Lahko predlaga odbor sicer, ne? Ampak sprejem sklepa pa je občinskega sveta, ne odbora. Pa bi predlagal zato, da se to poenoti. No, ne vem, zakaj je to razlika. Prosim. Hvala za vprašanje. Ja, lejte, tukaj le občinski svet v bistvu sprejme predlog sklepa v predlagani vsebini, ki je na naslednji strani. In zato, da ne beremo celotnega tega sklepa, smo zadevo malo poenostavili. No, tako da, ker župan je itak prebral v predlagani vsebini, predlagana vsebina je pa na naslednji strani in ima v bistvu zelo dolg tekst. V kompletu bi pa še prej prisotnost, preverjene prisotnosti, prosim, za prijavo. Ne, 21 prisotnih, sedaj pa dajem na glasovanje prebrane sklepe. Prosim za glasovanje. Potrebno še preberem drug del. Če pa želite, lahko preberem še drugo stran, če me radi poslušate. Ne bo nič odločal, tako da predajam na glasovanje predlagane sklepe. Zaključujem glasovanje. Dvajset za, nič proti. Vse je 21 prisotnih smo. Zaključujem 10. točko.